Pozdravljeni. Danes je zaradi ogromnega števila glasbenikov in drugačnega poslušanja glasbe zelo težko postati opazen in prepoznaven. Zato je potrebna iznajdljivost in marketinško znanje. Vendar pa ne smemo gledati na to kot na nekaj slabega, kot da je glasba nujno podvržena marketingu. Marketing in trženje je potrebno pri tistih glasbenikih, ki želijo postati uspešni in slavni. Če tega ne bi hoteli, bi lahko kljub vsem tehnološkim napredkom in družbenim spremembam še zmeraj glasbo ustvarjali za svoje veselje in jo s prijatelji preigravali v kleti. Kralj ljudskih src, kot pravi pevcu Wernerju, letos praznuje 30 let glasbene kariere. Kaj vse je doživel na svoji poti do uspeha, nam bo povedal kar sam. Glasbena PR-ovka Urša Mravlje pa dobro pozna njegovo kariero. Dobrodošla. Lep prisrčen pozdrav vsem gledalcem, gledalkam. Živjo, lepo pozdravljeni. Werner, za seboj imaš ogromno koncertov, uspešnic in 20 samostojnih plošč. Tako je, v bistvu vse se je nekako začelo 20 let oziroma 30 let nazaj, ko sem podpisal svojo prvo pogodbo z založbo Jugoton, takrat najmočnejšo založbo v Jugoslaviji. Takrat sem bil star šele 19 let in nekako dva velikana zabavne glasbe sta me odkrila, Đorđe Novković, Ivo Lesić. Napisala sta mi čudovite pesmi, tako da takrat se je v bistvu vse začelo. Pri rosnih 25 letih sem že imel za saboj tri plošče za hrvaški trg, dve plošči za slovenski trg, tako da se je ves čas veliko tega dogajalo. Jaz sem ponosen na to kariero, vedno sem imel svoj fokus, vedno sem vedel, kaj si želim. To je tisto zelo pomembno v življenju, ker če veš to, kaj hočeš, a zelo hitro sem začutil, da je bistvo glasbe je razdajanje, petje iz srca, ker samo tako si lahko iskreni, samo tako lahko imaš svojo zvesto publiko, ki te bo spremljala in te podpirala vsa leta, dokter v bistvu ti to želiš. Tako da, bilo je marsikaj, veliko truda, veliko dela, veliko lepih trenutkov, veliko potikanj, ampak sem človek, ki se spomne vedno lepih, krasnih zgodb v mojemu življenju, čudovitih koncertov, razprodanih plošč in koncertov. Tako da spomnim se tistih lepih trenutkov in vedno grem pokončno naprej v nov dan, v nove izzive. Evo, tako živim že 30 let v glasbeni karieri, upam, da bom še naslednjih 30 tako živel. Urša, kako pa se ti spomniš njegove kariere? Ja, v bistvu se ga spomnim, ne. Približno tako mlada sem bila kot on, ko je začenjal. In jaz se spomnim komada, recimo Valentinovo. Spomnim se te zgodbe s Đorđem Novkovićem. On je res bil velik avtor na prostoru cele bivše Jugoslavije. Potem se spomnim tega, kako se je v bistvu Werner zaljubil in prišel sem. Ne? Tega se v bistvu zelo dobro spomnim. Lepo. Tako je nekako ta ljubezen bila presodna, ne? Ker sem istočasno delal kariero in na Hrvaškem, oziroma začel sem na Hrvaškem v Jugotonu, ampak potem je ta ljubezen premagala vse in sem v bistvu nadaljeval, ne samo ljubezen, jaz sem tudi v Sloveniji najdel čudovito publiko, ljudi, glasbene kolege, založbe, ki so me odlično sprejele in sem nekako samo začel prepevati v slovenskem jeziku, ustvarjati naprej glasbo, naprej tudi sodeloval z Đorđem Novkovićem, ki mi je tudi za slovenski trg naprej pisal glasbo. Tako da, evo, to je tako nekako vse se začelo in sem zelo vesel, da še vedno traja. Tudi zdaj si za svoje oboževalce pripravil dvojni album, tako za slovenski kot za hrvaški trg. Tako je, v bistvu sem pripravil dva albuma, eden album za slovenski trg in na njemu bodo seveda hrvaške pesmi plus slovenske pesmi, ki sem jih snemal v zadnjih nekaj mesecev, lahko rečem kakšno leto nazaj, dueti Sklapo Lavanda, z Rebeko Dremelj, kaj svem, najnovejši duet, ki sem ga posnel z Darjo Gajšek, Samo sebe imava, plus vse hrvaške, torej 16 pesmi bo na, oziroma je na tem mojem novem albumu, lahko ga že pokažem, torej album se imenuje Lom, zakaj Lom? Zato, ker je celo moje življenje nekako bilo Lom in upam, da bo tudi naslednje leto in naslednjih 30 Lom. Evo, odlična pesem in mislim, da bo tudi nekako ratala velika uspešnica, kot so mnoge moje pesmi do zdaj.
In seveda še ena CD plošča bo išla za hrvaški trg, tam bodo samo hrvaške pesmi in zdaj čakamo videospot za pesem Kada voli srce južnjačko in v bistvu s tem videospotom bomo tudi začeli promocijo na hrvaškem trgu. O tem bo več lahko povedala Urša. Ja, v bistvu se to srce južnjačko, če lahko tako rečem, kar Werner je, ne, se zdaj po tolikih letih na nek način vrača v svojo rodno domovino, ker sicer je v bistvu del časa naš, ne, glede na to, da je že toliko tako dolgo v Sloveniji, da je zaradi ljubezni prišel sem, da v bistvu tukaj ustvarja. Ampak jaz sem najprej mečkem počekirala, če lahko tako rečem, na Hrvaškem, ker še vedno veliko sodelujem z vsemi. In ja, se ga spomnijo. Prva stvar, Valentinovo. Ja, in takoj zatem Srele se ljubavi stare. Ne? Zdaj verjetno tako se tudi gledalci spomnijo teh začetkov, potem vemo, bogata karijera tukaj in zdaj je res čas vse tako kaže, no, in glede na to, kaj počnemo, kako počnemo, kaj Werner počne, res je čas, da zdaj album končno izdamo tudi na Hrvaškem in to se bo zgodilo takoj po novem letu, torej v kratkem in sem prepričana, da bo kaj že lom. Lom. Absolutno. Jaz se tudi zelo hvaležem založbi Dalas, seveda tudi Urši, vsem tem ljudem, ki verjamejo vame in verjamejo v mojo energijo, verjamejo v moj fokus, ki sem ga vedno imel in moj fokus je tudi, da nekako vrnemo kariero Hrvaško na Hrvaško. Jaz bom dal vse od sebe, jaz bom bil takšen kot sem in mislim, da tudi mogoče manjka na Hrvaškem tak tip izvajalca, odprtosrčen, ki tudi ljudi vrne majce v tiste dobre stare čase, dobre glasbe, dobre zabavne glasbe in evo, jaz verjamem v uspeh, upam, da bomo nekako prišli na vse festivale in na splitski festival, na radijski festival, da bomo res lahko ispromovirali nove pesmi, a nič ni slučajno. Namreč, evo, glih zdaj je vesolje poskrbelo, da napišem hrvaške pesmi v hrvaškem jeziku, lepe pesmi, drugačne pesmi, evo, začnem sodelovanje za ložbo Dalas, torej, nič ni slučajno. Vse se to nekako dogaja, ker je vesolje tako želelo in očitno nam je pokazalo pot, da je trenutek, pravi trenutek, da tudi štartamo spet na Hrvaškem in tudi tam naredimo kariero. No, med nekdanjimi uspešnicami je na novem albumu tudi hrvaška pesem, ki je šla na albumu pred 30 leti. Ob tem si na Facebooku objavil svojo ploščo iz leta 1991. Tako na fotografiji si praktično neprepoznaven. Ja, en mladi fant. Meni se zdi pa isti. No, v bistvu. Glede na barvo las. Pa, moram povedati, da sem natančno najdu mesto, točno se spomnim, kje sem se slikal za to naslovko. To je v mojem rodnem mestu v Selcu, na eni plaži, ki je ta stena še vedno tam stoji, ti kamni so še vedno tam in lahko sem zadnjič bil v Selcih, ko sem zagledal, to sem rekel, moj bog, je možno, da je že 30 let od takrat minilo. Takrat sem bil mladi fant navdušen, da so me opazili takšni velikani, ki so ustvarjali takrat res največje zvezde, Mišo Kovača, Nedo Ukraden, da sem tako hitro, že čez eno leto bil na odrih in stal rame o rame z magazinom, Novim fosilima, z vsem, resnično z največjim zvezami bivše Jugoslavije, tako da sem imel tukaj res veliko srečo in bil sem zelo, zelo vesel in počaščen, da so mi v bistvu moje sanje tako hitro, da so tako hitro spremenile v realno življenje. In evo, to me nekako spremlja. Potem sem sanjal o tem, da bi prepeval v velikih koncertnih halah, športnih dvoranah. Leta 1999 so mi se tudi te sanje nekako resničile. V dvorani Tabor sem naredil svoj prvi veliki koncert, samostojni koncert in v bistvu ta turneja traja že 20 let, ne samo v dvorani Tabor, v Novem mestu, v Kranju, v Ribnici, v Ljutomeru, v Slovengradcu. Torej, resnično je bilo skoraj več kot 500 000 ljudi na mojih koncertih, ljudi, ki me spremljajo, ljudi, s kateri smo stkali tako prijateljstvo, neverjetno prijateljstvo, da oni niso samo moje občinstvo, oni so res moji srčni glasbeni prijatelji in to je tisto, kaj pevec mora negovati in spoštovati. In če to spoštuje in če to publika začuti, potem je to tista prava glasbena karijera.
No, to poletje si osvajal s prav posebnim hitom Lagala v hrvaškem jeziku. Ja, vse ja. do letos si pa ustrajal v slovenskem jeziku. Ne, v bistvu sem pripravljal že takrat projekt, ta projekt. Bil sem veliko v studiju, snemal sem pesmi Lom, Kada voli srce južnjačko in vse ostalo, kaj je sledilo zdaj na tem novem albumu. In takrat je pa prišla ena ponudba strani Gorana Šarca, ki je napisal v bistvu skladbo za slovenski trg. Pesem Samo sebe imava, duet, ki sem ga posnel z Darjo Gajšek. Tako da v bistvu jaz seveda ustrajam naprej in v hrvaškem jeziku in v slovenskem jeziku. To ne pomeni, zdaj je Severner posnel projekt za Hrvaško in zdaj se sel na Hrvaško. Ne, jaz sem tukaj, jaz nadaljujem mojo kariero, moje koncerte, vse tukaj v Sloveniji, samo da, ker sem izdal spet ploščo po dolgih letih za hrvaški trg, bom seveda zdaj te pesmi predstavil tudi hrvaški publiki, mogoče celo tudi v Bosni, v Srbiji, kajti imel sem res široko publiko, ko sem začenjal, ko sem izdajal plošče za Jugoton, fantastično so se prodajali, imel sem velike hite, Valentinovo se prepeval resnično po celi Sloveniji, v Beogradu so me klicali ljudje, ki me poznajo, gostoval sem v različnih televizijskih oddajah, tako da, zakaj pa ne, jaz lahko delam zdaj po to določenem času, tudi otrok je majce odrastal in zdaj je tudi drugače, lahko nekako to svojo energijo in svoj čas lahko razporedim tudi na druge države, Hrvaško, Bosno, Srbijo, nikoli se ne ve. Enkrat si povedal, pomembno mi je, da svojim občinstvom neskončno uživam in da si imamo fino in zato sem kralj. Kralj sem, kralj nisem, jaz sem Werner in to ljudje li zaradi tega me spoštujejo, cenijo in zaradi tega imam tako dolgo karijero in li zaradi tega, ker nisem kralj, ker sem ljudski človek, ker me ljudje spremejo dejansko kot enega svojega prijatelja. In na začetku teh koncertov jaz sem bil eden od pionirov, enih začetnikov, poleg seveda Simone Weiss, ki so začenjali delati koncerte po največjih športnih dvoranah, halah Slovenije. Torej, to je bil ono, to so bili resnično sami začetki. Ni bilo tudi tujih izvajalcev. Ja, res, tu pa tam bi prišel mogoče Džiboni, Oliver, ampak tukaj se nekako vse končalo. Takrat nekako še nihče ni verjel, da lahko en slovenski glasbenik lahko napolni športno dvorano, napolni halo, ne eno, ampak vse hale Slovenije. In v bistvu, takrat so koncerti še bili tist pokazati svoje pesmi, nekako pokazati svoje petje. Potem se vse to spremenilo v nekaj drugega, v eno čustvo, v eno žuranje, v eno medsebojno pretakanje energije, enih posebnih vibracij, tako da so na koncu ljudje dejansko te koncerte vzeli kot eno tradicijo, ki se gremo sprostiti, pozabiti na vse položnice, na vse skrbi, na vse, kaj jih matra in so nekako živeli za ta koncert, kje se bodo dejansko sprostili, dvignili na noge in srčno prepevali, sploh jih ni briga, a jih sliši sosed, kako pojejo, dejansko so prišli žurat. In so se ti koncerti nekako spremenili v en žur, v eno medsebojno pretakanje dobre energije, pozitivne energije. Po kratkem predahu vam razkrijemo največje zaslužkarje v glasbenem svetu. Čas božično-novoletnih praznikov, ki se jih zaradi nekaj dela prostih in zabave polnih dni, večina zelo veseli, se nezadržno bliža, a takrat niso vsi prosti. December je še posebno dolg za glasbenike, ki ves mesec nastopajo na različnih zabavah. Večino pa tudi na najdaljšo noč v letu čakajo nastopi, največkrat kar na prostem. Werner, tako delo se glasbenikom finančno izplača, saj si lahko s silvestrskim nastopom precej napolnite denarnice. Pa jaz lahko povem, da je tukaj malo več govora, malo manj resnice v vsem tem. Jaz sem tak iskren človek in to lahko resnično povem po 30 letih dela. V bistvu vsi glasbeniki imamo eno trnovo pot, pridno treba delati, veliko nastopati, a že od, ko sem začel kariero, vedno so se nekako te cifre
pojavljale od 100 tisoč evrov, 50 tisoč evrov, 80 tisoč evrov. To so govorice za ljudi, da bi mogoče določeni glasbenik dobil ene dodatne pike za naslednje leto, da mogoče naslednji organizator, ko se bo prodal njemu za 3 tisoč evrov, bo rekel, ampak veš, jaz sem pel za 100 tisoč evrov, jaz sem nekaj več kot drug. Torej, to je samo ena taka marketinška poteza. Ni tog denarja v igri, absolutno vam to lahko zatrdim, ker sem sam v tem svetu že 30 let in sem eden od redkih glasbenikov, ki živi izključno od glasbe že 30 let. Ne samo jaz, tudi moja družina. Ja, nihče sicer ne želi omenjati točnih številk, so pa povedali, da za novoletni nastop dobijo 2 do 3-krat več kot za običajen nastop med letom. Ja, je to ponavadi se dobi. To je pa res. Če ima določeni izvajalec 1000, 2 ali 3, lahko še enkrat ima višjo ceno za novoletni nastop. Če pa nastopa in prvega in drugega, je že, se že pogajamo. Ne, tako da to je tak. Iskreno. Nasploh v Sloveniji so zaslužki glasbenikov skrbno varovana skrivnost. Zakaj, Urša, kaj bi ti rekla? V bistvu niti ne vem čist natančno, kaj bi rekla. Se mi zdi, da ne samo glasbenikov, no, tudi kakšni drugi zaslužki so v Sloveniji strogo varovana skrivnost. Ne vem, mogoče pa to ena taka naša manira. Ne? Po drugi strani pa se veliko govori o tem, zdaj mi, ki smo v tem poslu, vemo realno situacijo, vemo realno stanje, vemo, za koliko koga lahko recimo tudi prodaš. Je pa prav, da če sami ustvarjalci oziroma nastopajoči ne želijo povedati javno, da se potem tudi mi, ki recimo te stvari približno vemo oziroma vemo, tega držimo. Ni na meni, da recimo komentiram, koliko zasluži Werner, recimo. To lahko pove on. Ja. Ampak pred kratkim so prišli v javnost podatki naših pevcev, ki prikazujejo, da nekateri zelo dobro živijo. Kar nekaj takšnih, ki so v zadnjih letih zaslužili 1 milijon evrov. Kaj ti smeh pomeni, Werner? A kaj da rečem, naj bom iskren. Kar? Pa mislim, da so to sanje vsakega izvajalca ali sanje vsakega, ne vem, avtorja. Jaz živim od tega že, kot sem povedal, 30 let. V najboljših časih sem delal koncertne turneje. V najboljših časih sem produciral projekte in služil od prodaje plošč. In to je daleč od teh zneskov, ki si jih omenila Danica. Tako da to absolutno ne drži. Možno je, da določena izvajalka ima kakšnega sponzorja, ali določena izvajalka ima moža. Verjetno je govora o Nataliji Verboten. Kajti največ prihodkov na domači glasbeni sceni je v preteklem letu po podatkih Ajpesa in Gvina prejela ravno ona. Govorimo o več kot 550 tisoč evrov prihodkov. Podjetje Boomerang, ki ga ima skupaj z možem Dejanom, se ukvarja še z organizacijo prireditev, ozvočenjem in razsvetljavo prireditev, studijsko produkcijo in odnosi z javnostmi. Tako je, Dejan pridno dela, ozvočuje mnoge stvari, mnoge prireditve in hvala Bogu, če imajo tak posel, odlično. Ne? Ampak izslušal samo od petja, je pa to zelo diskutabilno. To pa ne. Ne gre. Žal ne. Če bi živeli v večji državi, če bi živeli v Nemčiji, če bi živeli kjerko, potem je pa to popolnoma drugačna zgodba. Če imaš ti 80 milijonsko tržišče in zadaneš hit in če imaš od teh 80 milijonov 2 milijona, potem so pa to čudoviti zneski. In dejansko imaš eno uspešnico in dejansko po tej uspešnici, če želiš lepo, normalno živeti, lahko živiš do konca življenja. Tukaj se pa to ne da. Tukaj izvajalec mora ves čas imati nove uspešnice. Vsako novo leto, druga pesem se mora prepevati. Skozi mojo kariero, Valentinovo, meni si svoje, na tu je moj dom, hej, mala opala, ne gane me. In tako, če bi se Werner ustavil na Valentinovo, že zdavnaj ne bi bil tu, ne bi bil v tej oddaji in ne bi prepeval. Garantirano.
No, revija Forbes pa je objavila tradicionalen seznam 100 slavnih osebnosti, ki so v preteklem letu že pospravile največ denarja. Na vrhu se je ponovno znašla Taylor Swift, ki je bogatejša za 165 milijonov evrov. Tako. To pa je nekaj drugega. Ne? Tako je, to je svetovni trg in na takem širokem svetovnem trgu je to, če si top izvajalec, če imaš top hite, apsolutno, to je mala malica zasluži tog denarja. Večina zaslužka je pri Taylor prišla z naslova rekordne turneje Reputation, ki je bila razglašena za najbolj dobičkonosno glasbeno turnejo v ameriški zgodovini. Ja. Čeravno je sploh ni oglaševala in so ji napovedali, da bo nastopala pred napol praznimi stadioni. Od glasbenih kolegov ji na lestvici sledita reper Kanye West in vsestranski glasbenik Ed Sheeran. Urša, ja, si spremljala to lestvico? Ja, ampak to je, mi se s tem ne moramo primerjati nikakor, tako kot je že Werner rekel, nemogoče. Gre za velikost tržišča, gre tudi mogoče za mečkan drugačne prijeme, ki jih to tržišče nudi, če lahko tako rečem. Jaz sem prepričana, da v to turnejo ne grejo samo nastopi. Tukaj je še mnogo drugih stvari, za kar se lahko ta izvajalec proda in se tudi lahko proda s tem, da tukaj ne gre za drobiš, ampak za velike denarje. Ne? Lahko je opletena modna industrija in tako naprej in tako naprej. Tukaj smo pa mi v bistvu na popolnoma drugačnem nivoju v Sloveniji. No? In Werner se po moje lahko s tem strinja. Tudi on se je že poskusil pri kakšnih drugih marketinških zadevah. Ne? Ta naša majhnost in pa mogoče si veliko krat jaz moram to reči, ker me to nekje boli. Velikokrat sami sebi delamo škodo v tej majhnosti, na tem majhnem trgu, na vseh nivojih, namesto, da bi si mogoče pomagal, se malo združeval in tako, no, na ta način. In ta majhnost tukaj ima v bistvu eno slabo reč. Se mi zdi, da tudi to, da se, ne vem, včasih je dobro, včasih je pa tudi slabo, če se preveč poznamo med seboj. Res je. Tako, na ta način. Ampak, naprimer, v tujini glasbeni zaslužki niso nikakršna skrivnost, nekateri se celo hvalijo z njimi. Pri nas pa tu očitno spet prevlada star slovenski manj vrednostni kompleks ali pa umetna skromnost. Kaj bi rekla? Mogoče pa to skrb. Skrb v smislu to, kar sem prej rekla. Ne? Se veste, sosedu krava crkne, pa ta način. Ne? Ja, mogoče pa ta skrb. Če bom povedal preveč, če bom povedal po pravici, mi bodo še bolj nagajali. No? Se mi zdi, da je to zelo, zelo, zelo razvito pri nas, no? Na žalost. Res je, mene je veliko krat moj dolgi jezik te. Oziroma moja resnica, moja iskrenost, ki jo pač povem in ne bi smel povedati. Ne, nisem diplomat, nisem človek, če sem star, vse sem, ampak diplomat pa nisem. Jaz povem stvari takšne, kot so. In preveč direktno. In me je večkrat oteplo v življenju. Ampak nekateri pravijo, da najbrž prav zato še vedno nimamo pravih zvezd. Vse se očitno stramujejo debeline svoje denarnice. Pa težko bi rekla, če je to. Zdaj, treba je mogoče najprej, bi se mogli vsi vprašati, kaj bi pa v Sloveniji lahko bila prava zvezda? Tako recimo. Je. Kaj? A je to Werner? A imaš gospodinsko pomočnico, Werner? Nimam. A imaš šoferja? Nimam helikopter, nimam letalo. A imaš osebnega menedžerja lahko, osebnega PR-ovca? Ja, ja. Ne vem. Ne. To je tak. To je relativno pojem. Ne. Vse to pelje spet na tisto temo, ki smo obdelali, torej majhnost. Z 2 milijona ljudi ti ne moreš biti resnična zvezda, kot so zvezdniki v tujini. Ja. Nemogoče. Ker mi smo samo eno majhno mestece v Ameriki. 2 milijona. Torej, ja. Za njih apsolutno nepomembna informacija. Za nas, mi smo pa ena dežela, a nekaj živi 2 milijona ljudi. Ne, to je, miselnost je že popolnoma drugačna.
In zdaj ti moraš prilagajati tudi svojo glasbo. Če želiš živeti od glasbe, ti ne samo, da moraš pisati hite, ti moraš prilagajati svojo glasbo množici. Ker ena, naprimer Nina Hagen iz Nemčije, ima svoj stil, ona dela za milijon Nemcev, ki jih obožuje, in ona lahko fantastično živi od teh milijon Nemcev. Tukaj pa pevec ne more živeti, če ima, kaj svem, 20 tisoč svojih oboževalcev. Ne more živeti, ne bo preživel. Sploh ne more funkcionirati kot glasbenik. A ne? Zaradi tega sem jaz imel to srečo, da pojem zabavno glasbo in znal sem nekak marketinški vedno usmeriti mojo zabavno glasbo v določene trende, ki so bili popularni v določenem obdobju. Recimo, ko je bil turbo folk popularen, jaz bi drugače sedel doma, sem pač prepeval Hej, mala opala, Debela deklica, bile so uspešnice, ki so me porivale naprej in se karjera seveda ni ustavila. Potem pa, ko so prišle grške melodije, sem zapel seveda Ne gane me. Pa smo spet bi, torej, ves čas moraš biti tukaj, moraš spremljati situacijo, moraš poznati tisto, kaj ljudje tega trenutka čutijo in v bistvu jim dati. Dati sebe, ampak spet z druge strani iz srca, resnično, ker tudi začutje, če to ni resnično. Kot sem rekel, imam to srečo, da pojem zabavno glasbo, ki se lahko usmeri v vse določene trende glasb, ki se dogajajo že 30 let. Sledijo oglasi, potem pa bo na vrsti Wernerjev piton. Časi velikih zaslužkov, ko je bila Slovenija še del več kot 20 milijonskega jugoslovanskega trga, so minili. Glasbeni posel je dodobra prizadel tudi internet, ki je večinski krivec za upad prodaje fizičnih albumov, CD-jev, kaset in vinilnih plošč. Na svoj račun so tako spet prišli koncertni glasbeniki, ki znajo nastopati v živo. Werner, kako si se ti soočil z določenimi spremembami? Pa v bistvu sem imel tako srečo, da sem s koncerti začel že leta 1999. To je bil moj prvi koncert, kot sem prej omenil, v dvorani Tava. In sem bil eden od redkih, ki je res delal po vseh športnih dvoranah Slovenije v živo koncerte. Tako da sem jaz finančno bil dejansko odvisen od teh koncertov. Vmes sem tudi produciral druge glasbenike, vlagal denar v druge glasbenike, med njimi Sašo Lendero, v Brigito Šuler. In seveda sam sem izdajal plošče, imel sem odličen del z založbami in sem tudi na tej strani veliko zaslužil. Se pa zelo pozna, moram priznati, preposebej v založbah in nasploh v glasbeni industriji, da so v bistvu opadle prodaje CD, oziroma jih sploh ni več, a v bistvu to je bil vir založbam, da so lahko financirali in vlagali v nove pesmi, v glasbeno industrijo, v nove izvajalce, ker so tudi s prodajo vračali vlog v studije, to vse zelo, zelo veliko stane. In mislim, da je to največ prizadelo glasbeno industrijo, da založbe več ne morejo financirati. Evo, jaz sem imel tokrat veliko srečo in sem zelo, zelo hvaležen, da je Dala stal za mano, da je tudi uložil v moj novi projekt in za Hrvaško in za Slovenijo. Ampak resnično je to v današnji čase velika redkost. To, evo, o tem bo lahko res Urša veliko znala povedati. Ja, ravno zaradi sprememb v glasbeni industriji je potrebno na glasbenika gledati celostno ter ga tržiti kot blagovno znamko, kaj ne? Ja, v bistvu spremembe so prinesle spremembe, ne? In treba se je bilo na nek način prilagoditi, mogoče najti še kakšno tržno nišo oziroma malo drug še zraven vir zaslužka. Jaz osebno pa trdim, da je v bistvu fajn, če zadeva funkcionira v kompletu. Se mi zdi, da na dolgi rok to lahko dobro funkcionira, če gledamo zadevo tako, da se dopolnjuje, torej, da ne ločimo glasbenika kot izvajalca, izvajalca na CD ploščah in glasbenika kot izvajalca na koncertih in tako naprej in tako naprej. In na koncu je vse to, vse te spremembe so prinesle to, da se je bilo treba na ta način prilagoditi in se res bolj celostno zadevo
gleda, producira, tudi dela, ne, in tako so povezani vsi segmenti, vključno s koncerti. In recimo, tam, kjer se dela, tam se deli, ne, in če se skupaj dela, se potem na nek način tudi skupaj deli, če zelo, zelo po domače povem. In jaz sem prepričana, da predvsem v zadnjih letih je mogoče malce neke krize na koncertnem področju v smislu, da je manj nekih ljudi, ki so se ukvarjali samo s koncerti, tako kot je bilo recimo pred ulala leti, so bili ljudje, ki so se ukvarjali strogo z organizacijo koncertov, no, in to je mečken padel ob vseh teh spremembah. Tako da zdaj v bistvu so se tudi določene založbe funkcionirajo v tem smislu in je to postala neka celota, ki lahko super funkcionira, ker lahko vse skupaj lepo zapakiraš v celoto, tudi potem, ko delaš PR, marketing, zgodbo, načrte za naprej, ne, in tako v tem kontekstu je zdaj recimo tudi Werner to vrstno sodelovanje in skupaj pripravljamo tudi koncerte. Velika hala Tivoli bo recimo marca, še prej bo Maribor in se mi zdi, da lahko peljemo skupaj pametno, tako kot je treba, s komadi, z albumom, koncerti, ena taka celostna zgodba, cela zgodba, ki lahko funkcionira, če se dela vse skupaj in tako tudi načrtuje. Zdaj pred kratkim smo imeli promocijo uradno albuma in seveda super, ob tem smo že napovedali koncerta, 13. marec Maribor, 27. marec Hala Tivoli, lahko določene stvari lepo pelješ in se mi zdi, da je to za vse fajn, no? Absolutno. Jaz sem zelo, res zelo vesel, da sodelujemo z Dallas Recordsom, z Mars Music, ki bo, kot je Urša povedala, organiziral določene koncerte. Veselim se teh koncertov, kajti skupnimi močmi človek lahko veliko več naredi in če ima, če imamo skupni interes in seveda, če imamo skupni fokus, takrat absolutno lahko pridemo do cilja, ki ga zastavimo. Kot je bilo videti tudi na promociji, imaš veliko oboževalk. Ja, res je bil lom. Kot je naslov mojega zadnjega albuma, evo, ki sem ga tokrat na promociji promoviral, bilo je čudovito. Ljudje so že, ko so prvič slišali, namreč to pesem res niso imeli priložnost kje slišati, so prosili za še enkrat, za še enkrat in zapeli smo ne vem kolikrat. Vsi smo na koncu plesali. Torej, to je tista najboljši test, ali je določena pesem potencijalni hit ali ne. Jaz sem se vedno obračal na ljudi, vedno na publiko, vedno so me spraševali, kako zadaneš, kako veš. V bistvu, ne da vem, vedno sem testiral v športnih dvoranah, videl sem, katera pesem je tista, ki vleče, ki ima neko posebno moč in ima vse nekako, istoči se, da postane veliki hit. To je bilo iz Valentinovom, iz Negane, me vsem tem uspešni sem skozi mojo kariero. In vidim, da ima veliki potencijal in lomi seveda, kada voli srce južnjačko, pesem, ki so je čez noč vsi vzeli za svojo, čez noč 12.000 ljudi v Stožicah prepevalo, pesem snemali video spot, zdaj delam še določene kadre tega spota na Hrvaškem in začetek januarja bomo, komaj čakamo skupaj z Dallasom, da predstavimo to pesem slovenski javnosti, da se vsi tisti, ki so sodelovali v video spotu in prepevali v Stožicah video, prepozna da pokažemo, kako Slovenci lepo pojemo, ko smo enotni in lahko tudi enotno dihamo. Ja, in tako bo tudi na Hrvaškem, ne, če lahko dodam, tako na Hrvaškem ravno tako nadaljujemo seveda to zgodbo. In rada bi povedala to, no, na začetku, kar je bilo vprašanje in te oboževalke, meni se zdi to super in jaz zelo, zelo spoštujem, da se res najde ta povezanost tako močna, ne, na tej promociji, ko so prišle te gospe in so prinesle doma spečene piškote, darilca za Wernerja. Ne gre sam za to, da je glasba biznis. Jaz to vedno trdim. Tle mora biti v tene vrste ljubezen in čustva. In to se pri teh stvareh na koncu pokaže in meni se zdi to super in zelo spoštujem to publiko in seveda tudi takšne izvajalce. No, na poti do uspeha so pomembni tudi mediji. Vsi bi radi bili v medijih, ne znajo pa jih izkoriščati, ne v njih nastopati. Werner? Pa mediji so nekako sestavni del celotne zgodbe.
Mediji so tisti, ki so pomembni členi te moje dolge verige, ki traja 30 let, znači ustvarjanja Wernerja. In jaz vedno pravim, vsak intervju, vsaka televizijska oddaja, predstavljanje, naslovka, je bila en člen te moje dolge verige. Torej, vsi so resnično pomembni, da sem jaz danes tukaj, kjer sem, da še vedno pojem, da sem še vedno zanimiv ljudem, da imam takšno publiko, kot jo imam. Torej, lih na promociji sem se posebej zahvalil medijem, ker ste brez vas dejansko izvajalec ne bi bil to, kar je. Ampak mora tudi spoštovati te medije, ker in tudi mediji samega izvajalca. To in nekako mi, naše sodelovanje 30-letno res bazira na tem, res se trudimo, jaz razumem medije, jaz razumem tudi rumeni tisk, kajti novinari morajo živeti od tega, to je čisto normalno, ampak spet z druge strani, novinari morajo spoštovati mojo zasebnost in določene stvari, ki jih ne želim deliti z javnostjo. Vseeno želim imeti svoje privatno življenje, ženo, družino, vse tisto, kaj želim, da ostaje doma, tam, ki tudi sodi. No, ta teden smo lahko v reviji Nova videli tvojega pitona, ki je dobil že več medijske pozornosti kot polovica estrade. Ja. Mal, kako naj rečem, nisem preveč vesel bil, ko sem to zvedel. Ja, uvili ste te ravno, ko si se preoblačil za našo oddajo, a ne? Je. Mislim, da ni v redu, da novinar uslika oziroma novinarka in pač nekak, lih to je ta intimnost, lih to so te stvari, ki nekak človek se ne veseli temu, normalno. Ko ste me poklicali, sem rekel, o bog, končno sem se rešil tega. Celo poletje se nisem slikal v belih kupalkah, da pozabijo ljudje na vse to. In potem se pa zgodi to, da me pokličete, da sem se pač preoblekel v oddaji in me je pač novinarka uslikala. Tako da, kaj ne rečem, nisem preveč, lih o tem sem vam zdaj povedal, izvajalec vseeno mora imeti eno intimnost, eno zasebnost in mediji to morate tudi spoštovati. Ampak s temi fotografijami se je potrdilo, da si v kopalke nisi tlačil nogavic ali drugih dodatkov. Ja, kaj se že vse govorilo oko teh mojih belih kopal, oko teh ananasov, banali, vse to, kaj sem tlačil. Pač sem takšen, kot sem, in kaj čem. Kaj ti praviš o njegovem pitonu? Jaz lahko povem tako, da glede na to, da sem več kot 25 let že na sceni in da sem delala tudi še celo skoraj bivšo Jugoslavijo in da sem bila na veliko, veliko turnejah in da sem zares, zares videla veliko moških spodnic v teh garderobah in to od velikih imen. Wernerja še nisem videla v spodnicah v garderobi, tako da jaz bom tiho, nač ne vem o tem. No, zdaj si videla. Ja. Za konec povejte mi, se pri nas da preživeti samo z glasbo? V mojemu primeru da, ampak pomembno je, da si garač. Moraš veliko delati, moraš živeti za glasbo 24 ur in oba skupaj z mojo ženo živiva za glasbo 24 ur. Nič nam ni težko, nikoli ne pisati intervjuje, ne javljati se ob 11. zvečer, ne delati koncerte do jutrnjih ur. Dejansko moraš biti srcem in dušo in s telesom v tem. Potem se pa da. Evo, jaz sem primer, že 30 let živim, jaz in ne samo jaz, moja cela družina od glasbe in seveda Andreja, ki mi veliko stoji ob strani, veliko pomaga, tako da smo eno družinsko podjetje in evo, sem zelo vesel, da funkcionira in upam, da bo še tako funkcioniralo naslednjih 30 let. Urša? Ja, Werner je ta primer očiten, torej se da in sigurno je na naši sceni še par takšnih primerov, ampak točno tako, kot je v bistvu zdaj rekel Werner, se da, ni lahko, je pa to garanje, ampak v bistvu kot pri vsakem drugem poslu, a ne, točno tako. Garanje, spoštovanje in verjetno ta neka zauzetost in ne nazadnje tudi to, na kakšen način to počneš. No. Sigurno je pa to v Sloveniji težje kot v kakšnih večjih državah. Ja. Hvala in še veliko uspeha vama želim.
Hvala in lepo zdrav vsem. Hvala enako, nasvidenje. Hvala, nasvidenje. Danes ne zadošča, da znajo glasbeniki samo peti ali igrati na inštrumente. Biti morajo tudi avtorji pesmi, tekstopisci, igravci, člani zasedbe, promotori, prodajalci, modni oblikovalci, producenti, učitelji ali pa menedžeri. Biti kreativen v glasbeni industriji pomeni, da moraš znati veliko stvari, ter da se moraš biti pripravljen naučiti še več. Naj vam vaša zvezda sveti.